Jupiter Travel in klub Aquarius Zrče v soboto 6. julija predstavljata največji Jupiter Aftermatura Party 2013. Pridruži se več kot 1000 maturantom iz cele Slovenije na najbolj žurerski plaži Zrče na Pagu. Pohiti ter prijavi sebe in svoje sošolce na nepozabno doživetje, saj so kapacitete omejene. Prijavi se zdaj, spektakel nad spektakli. Prijave pri vašem promotorju ali na www.jupiter.si.